U Nalivanju bomo pogledali, kaj počne Aka Naomi, Saša je z mano. Lepo zdrav. Ja, živjo. Lepo pozdravim. Saša, januarja je šel album Beautiful Disasters, ki smo ga tudi predstavili v oddaji Radioaktivno. Kakšen je odziv na album? Imaš kaj informacij? Meni se zdi kar fajn odziv, sploh na koncertu. Tem predstavitvi nam je bilo precej ljudi. Zdaj pa je malo zatišje, predvsem zaradi tega, ker žal pač nismo imeli teh koncertov, ki smo jih predvidli, smo pa zato mečkom bolj kreativni doma. Vidim, da ne počivate, kaj ti tukaj je že nova skladba The View. Ja, tako je. The View je nastal v bistvu pred tole epidemijo, potem smo pa med temi ukrepi tudi video spot, to se vidi, ker smo snemali po strehah pol ena na ena. Predvidoma bo išla v jeseni na enem takem ne ravno albumu, ampak EP-ju to. Zanimivo, da tako hitro po albumu prihaja še EP. Ja, se verjetno je to tudi posledica teh razmer, ki so zdaj. Mogoče nimamo to koncerto in pa se bolj posvečamo kreiranju novih pismi. Ne vem, tako nekako je prišlo. Pa zdaj smo v enem takem zagonu, itak smo prej 8 let praktično noč nismo naredili, pa se pa ravno tale ekipa dobro se stavila skupaj, ne, še z, se pravi, z Marjetom, Marjo Babojelič, z njim že nekaj časa delava, pa so se pa pridružila še Dejan Slak na basu, pa Marko Gruber na bobnih, pa občasno tudi Igor Matković na trobenti in se ne vidi, da zdaj tako dobro složno sodelujemo, da gre kar vse tako zlahka naprej. In Saša, kakšen je razgled oziroma pogled? Pogled je lep. Mislim, pesem govori o tem, kako se včasih gremo včasih naprej, pa mogoče to, kdaj kasneje obžalujemo, še vedno pa lahko uživamo v tem novem razgledu. Omenila si tudi videospot? Videospot pa prikazuje razhod dveh punc in kot sem rekla, bo to snemam med karanteno, ne, tako da vse se dogaja brez kakršnih kol dotikov, se mi zdi pa, da je zgolj pa tako zelo jasna. Pomeni videospot z distanco? Ja. Tako. Meter in pol ali več. Tako, so pa lepi razgledi, streh pa v naravi, tako, lušten. Poslušalci si ga seveda lahko gledajo na YouTube, na skladbo bova sedaj poslala tudi našim poslušalcem, zato pošli jim pogled. Evo, z Aka Naomi smo posneli tole pesem za vas, The View, in uživajte v razgledu. Živjo, tukaj Saša iz Naomi, poslušate Radioaktivno. I got into a certain point in my where I felt I might as well just leave it all behind. You fell asleep, I focused on your breath. I deep dived and nowadays I'm swimming to the surface. And I'm amused by the view. Same time I might have blown it up.
to something bigger.